Lepo pozdravljeni v dogodkih tedna. Litijski občinski svetniki so imeli šesto redno sejo. Kljub dopustniškemu času se jih je seje udeležilo kar 21 od skupno 23, dnevni red pa je vseboval 7 točk. Prva je bila odlok o uporabi sredstev iz proračunske rezerve v letu 2015 po hitrem postopku. Uvod je podal Blaž Zarnik in med drugim povedal, da se bodo ta sredstva porabila v letošnjem letu za sanacijo plazu Trinkaus v višini 157 tisoč evrov in sanacijo javne poti cesta v Ameriko v višini 8 tisoč 100 evrov. Skupno bo proračunska rezerva v letošnjem letu znašala dobrih 351 tisoč evrov. Temu je bil dodan še predlog, da se dvema družinama, ki sta pred kratkim utrpeli škodo po udaru strele, dodeli vsaki po 1000 evrov akontacije. Uvodni razlagi je sledila razprava svetnikov. Po njej je župan dal odlok na glasovanje, svetniki so ga potrdili. Sledila je točka projekt javno-zasebnega partnerstva za energetsko sanacijo kotlovnice osnovne šole Gradec in toplotno podpostajo vrtca Medvedek za oskrbo javnih objektov s toploto hitri postopek. Projekt je predstavil Dušan Jug iz podjetja Energojug DOO, ki je pripravil vse potrebne strokovne podlage. Tudi župan Franci Rokavec je poudaril, da je sanacija kotlovnic in toplotne postaje nujna, zasebni partner pa se bo izbral na javnem razpisu. Z njim bo sklenjena koncesijska pogodba, ki bo določala vse podrobnosti poslovanja. V razpravi je svetnik Rudo Kozlevčar pripomnil, da je predlagana koncesijska pogodba tiho zadolževanje občine. Stane Trdin pa je občino okrcal kot slabega gospodarja, saj bi se lahko kotlovnica bolje vzdrževala kot se je. Sledilo je glasovanje in občinski svet je projekt potrdil. Tretja točka je bila odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o lokacijskem načrtu za območje Grbin v drugem branju. Četrta pa akt o ustanovitvi izobraževalnega centra GEOS DOO, oba so svetniki po opravljeni razpravi potrdili. Delo so nadaljevali z obravnavo poročila o polletni realizaciji proračuna občine Litija za leto 2015. Župan Rokavec je uvodoma povedal, da dokapitalizacija SVC-ja poteka po načrtu, torej po 12-tinah, ter da naj bi dom za starejše občane začel delovati v septembru tega leta. V prvi polovici leta je bilo ustvarjenih za dobrih 5,7 milijona prihodkov, oziroma je bila realizacija glede na načrtovano 36,5-odstotna. Največji izpad je bil na področju kapitalskih prihodkov, kjer je bila realizacija zgolj 8,6-odstotna. V nadaljevanju je stališče nadzornega odbora predstavil predsednik dr. Klemen Grošelj, ki je med drugim dejal, da se bo v bližnji prihodnosti potrebno pogovoriti o temeljiti konsolidaciji občinskih financ. Saj tako enostavno ne gre več dalje. Dejal je še, da je potrebno preučiti pogodbo z domom Tisje, ki bo izvajal dejavnost domske oskrbe starejših občanov. Saj taka, kot je v predlogu, je za občino zelo neugodna. Sledila je razprava, v kateri je bilo kar nekaj vprašanj povezanih s SVC-jem, kakor tudi zakaj še niso bile izplačane sejnine svetnikom za minule seje. Po razpravi so svetniki z glasovanjem poročilo potrdili. Zadnji dve točki sta bili standardni, informacija o izvajanju projektov in sklepov občinskega sveta ter pobude in vprašanja svetnikov. S tem je bil dnevni red izčrpan. Zavod Republike Slovenije je včeraj objavil podatke o stopnji brezposelnosti. Zapisali so, da brezposelnost spet upada, sicer nekoliko manj kot v prejšnjih mesecih. Tako je bilo ob koncu letošnjega julija registriranih 109.557 nezaposlenih oseb, kar pomeni 0,6% manj kot junija in 5,7% manj kot julija 2014. Nižji so deleži mladih iskalcev prve zaposlitve, presežnih delavcev in stečajnikov. V prvih sedmih mesecih se je zaposlilo 45.956 brezposelnih. Območni enoti Trbovlje, ki pokriva tudi našo občino, beležijo za 9,3% manjšo nezaposlenost v primerjavi z lanskim letom, kar je zagotovo razveseljivo. Agencija za okolje Republike Slovenije je pred kratkim pri Litijskem mostu čez reko Savo zgradila nov leseni paviljon, ki bo služil za potrebe nadzora in analize voda ter okolja. Ob sami gradnji je vodomernica vzbujala zanimanje občanov, ki so sprva mislili, da bo Litija končno dobila prvo javno stranišče, saj je bil na prvi pogled res podoben takšnemu objektu. Stara vodomernica v podkraju je skozi leta povsem dotrajala, nova pa je opremljena z najsodobnejšimi aparaturami, potrebnimi za vse meritve, ki jih agencija izvaja.
Sam objekt bo sčasoma postal del kulturne dediščine, zato smo za mnenje o njem vprašali vodjo mestnega muzeja Litija Heleno Hautman. Moram povedati, da sem vesela tega projekta, kajti pred, mislim, da dve, morda tri leta nazaj, sem si s predstavnikom spomeniškega varstva iz Ljubljana ogledala staro vodomerno hišico, ki je stala morda 200 metrov gor vodno ob Savi v podkraju in leta je bila v zelo slabem stanju, takrat smo se pogovarjali o tem, da bi jo bilo potrebno obnoviti. In seveda predstavnik Arsa je takrat povedal, da nameravajo to hišico prestaviti nižje dol ob Savi. In mislim, da je prostor kar primeren, kajti takšna hišica bi morala služiti temu, da se mimoidoči oziroma občani informirajo o stanju Save oziroma da spoznajo tudi delovanje te vodomerne postaje in morda bi ob takšen objekt sodila tudi kakšna informativna tabla, predvsem pa morda kakšen kratek pregled reke Save v zgodovini, kako je leta predstavljala veliko nevarnost za mesto, veliko krat je poplavljala, poplave so bile stalnica v Litiji in so tudi krojile življenje naših prednikov. Sedaj so se zadeve spremenile, vendar je prav, da takšen objekt opominja tudi na to in pa seveda, da sporoča žurne podatke o reki Savi. Šivajmo z namenom je ime akcije, ki se je porodila v glavah prostovoljcev in prostovoljk Mladinskega centra Litija. Šivanjem bi radi pomagali socialno ogroženim družinam, tako da bodo odslužena oblačila predelali v znova uporabna, sešili bodo tudi druge uporabne stvari in jih prodali. Izkupiček bodo namenili družinam v stiski. Vse, ki jim je ideja všeč in bi se radi pridružili, bodo v Mladinskem centru pričakali z odprtimi rokami. Šivanje z namenom poteka od 3. do 14. avgusta od 16. ure dalje. Iz Mladinskega centra Litija še sporočajo, da športno poletje v Litiji traja tudi avgusta z več kot 50 termini brezplačnih vadb tenisa, nogometa, košarke in odbojke, ob četrtkih pa kopalni izleti po polovični ceni. Informacije na spletni in Facebook strani Mladinskega centra Litija in v prostorih centra na Ponoviški cesti 12 v Litiji. Program sofinancira Fundacija za šport. Toliko iz današnjih dogodkov tedna. Lep večer in lahko noč.